Pozdravljeni. Dober dan. Najprej bi vas rad obvestil, da je to dogodek sine tempore, torej želimo začeti čim prej. Tako da tistim, ki jejo sendviče zunaj, sem povedal, da jim dam še 2 minuti, potem bomo pa res začeli. Čeprav se vam zdi termin, ki smo ga rezervirali za prvi del tega srečanja, torej od 12. do 2. dolg, se bo zelo hitro izkazalo, kot boste videli, da ko se začnemo pogovarjati zares o znanosti, časa nikoli ni preveč. Tako da predlagam, da počasi zapremo vrata in da začnemo. Hkrati bi rad povedal, da to ni protokolarni dogodek. Tako kot doslej noben shod za znanost ni bil protokolarni dogodek, temveč da gre, če že želite, za civilno družbeno srečanje zainteresirane javnosti, ki se želi in mora pogovarjati o svoji usodi. In to je že uvod moj, ki bo silno kratek. Najprej vprašanje oziroma odgovor na vprašanje, zakaj novi shod in zakaj v tej obliki. Torej, ob povsem praktičnih aspektih kot vzdrževanje organizacijske kondicije od 2017 naprej, tisti, ki ste bili pred 8 leti z nami, se tega spomnite. Ob vzpostavljanju komunikacije z ministrstvom, pristojnim, vlado in vsemi, ki se odločajo o zakonodaji in financiranju znanosti, nas žene, govorim o organizacijskem odboru Shoda za znanost in koordinaciji slovenskih raziskovalnih inštitutov, potreba po sprotni kritični refleksiji aktualnega stanja na raziskovalnem področju oziroma v raziskovalni sferi. Da pa bi imela naša razprava vsaj pridih mednarodne perspektive, smo za uvodničarja povabili kolega profesorja doktorja Ulfa Brumbarja, ki nam bo predstavil nekatere značilnosti nemške raziskovalne pokrajine. Kolega namreč ni samo raziskovalec, profesor, torej predavatelj, ampak tudi direktor enega referenčnih raziskovalnih inštitutov, raziskovalnih centrov odličnosti in mimogrede tudi dolgoletni sodelavec vsaj 2 inštitutov v naši hiši. Zdaj tukaj na meni najbližjem stojalu je njegova zadnja knjiga, ki mi jo je poklonil danes zjutraj, ko sva se prvič srečala, za sodelovanje sva se pa seveda dogovorila mnogo prej. Tiste 3 knjige, ki so na sredini, pa niso, čeprav malo res, zgolj reklama za založbo ZRC SAZU, ampak bi z njimi radi ponazorili nek aspekt, o katerem bo tekla beseda. Zdaj, nekateri, ki ste bolj razgledani nad situacijo v Združenih državah, ne samo zdaj, zadnja 2 meseca, ampak že kar nekaj časa, veste, da prihaja tam do prepovedi določenih knjig. Določenih knjig, ki so bile nekoč referenčne, po katerih so se snemali filmi oziroma nadaljevanke, ki so zdaj v določenih zveznih državah prepovedane. Jaz mislim, da je tudi to nekaj, kar sodi v takšno razpravo. Ampak ob robu. Mi se bi morali danes in tudi sicer, ko se srečujemo v tej obliki, prvi vrsti osredotočiti na razmere v Sloveniji. Preden pa kolega Brumbarja povabim k besedi, dovolite, da na hitro povzamem vsebinske poudarke, ki so nas vodili pri pripravi tega srečanja in ki jih bo vsaj v enem delu nagovoril tudi on. Torej, prvič, pomen znanosti v vlogi zadnjega požarnega zidu med dejstvi, resnico, možnostjo objektivnega spoznavanja na eni strani in populističnim razumevanju sveta in družbe na drugi. In to je treba
zadnje dni poudariti še toliko bolj, ker pri morebitnem krčenju proračunskih postavk zaradi pospešenega oboroževanja EU ne moremo pristati na krčanje proračuna za temeljne raziskave. Tako na naravoslovju, tehniki, kakor tudi ali še posebej na družboslovju in humanistiki, ki sta v prvi vrsti poklicani, da se ukvarjata s tem fenomenom. Drugič, pomen temeljnih raziskav in inovacij, vključno z načrtovanjem transparentnega sistema financiranja, izhajajoč iz argumenta ali argumentov Mariane Mazzucato, ki je, kot mnogi veste, uspešno dekonstruirala mit o vlogi zasebnega in javnega sektorja. Se pravi, zasebni je tisti, ki tvega, ki ustvarja, in javni tisti, ki živi na račun prvega. V resnici je ravno obratno in zato ona pledira, kot veste, za podjetniško državo, ki bi na koncu tudi morala imeti nekaj od tega profita, ki se ustvari potem na trgu, ko se neki produkti komercializirajo. Tretjič, pomen konsistentnega sistema ocenjevanja in vrednotenja projektnih predlogov, vključno s pomenom drugih mehanizmov distribucije denarja za raziskave in investicije v znanost. To je tema, ki jo dobesedno drajsamo že leta. Se spomnite, ko smo se srečali na enem od srečanj v Stari elektrarni, tam je bila to osrednja tema in nekako sicer pesimistično smo napovedovali, da se bo ta zadeva z leti uredila, pa se še vedno ni. Dober dokaz je zadnji razpis oziroma rezultati razpisa za temeljne projekte in pa seveda marsikaj, kar bo verjetno danes tudi omenjeno. Poleg tega je treba in želimo vsaj organizatorje opozoriti in organizatorice opozoriti na posledice pretiranega administrativnega nadzora projektnega dela z zamudnim poročanjem posameznih obremenitev zaposlenih in inflacijo poročil o poteku dela. V ta sklop spada tudi interes za naklonjeno obravnavo gostujočih, naj se bo študentov ali pač doktorskih študentov, kakor tudi znanstvenic in znanstvenikov onkraj EU. In seveda zelo pomembno, kar čutite vsi, mogoče naravoslovno in tehnični inštituti še nekoliko bolj, zanemarjenost raziskovalne infrastrukture. Zato mislim, da smo zreli za to, da predlagamo in terjamo zakon, lahko je vitek, kot kakšna politika rada pove, zakon o financiranju raziskovalne infrastrukture. Sredstva kohezije še zdaleč ne zadoščajo. Jaz se opravičujem, jaz sem presegel načrtovane 4 minute uvoda, zdaj pa dejansko vabim kolega Ulfa Brunbauerja za njegov kratek uvod. Kolega bo pač to predstavil v angleščini, ampak ker se strokovno ukvarja z jugovzhodno Evropo, je namreč direktor Nemškega inštituta za jugovzhodno Evropo, govori in piše bolgarsko, makedonsko, srbo-hrvaško in zato bo nekaj od naše razprave celo razumel in se morda potem kasneje, ko se bo razumela, tudi vanjo vključil. Bitte, Ulf. Thank you, Otto. Although I wouldn't give too much on me understanding Slovenian, but I will try. I also don't know what actually brought me the honor to speak to you. Probably the fact that we have been cooperating for now, I think, a quarter of a century. I think it was 25 years ago that for the first time visited the center. And Otto asked me to speak a little bit about the research landscape, especially in terms of funding and its organization in Germany. Actually, he also wanted me to speak about Austria, because he believed that since I'm coming from Austria, I also can speak about each and every topic pertaining to Austria, but they declined because I've now been living for more than 20 years in Germany and have only outside anecdotal knowledge about the Austrian research landscape. So I think we probably all agree that
Europe and the world faces really a daunting array of challenges. And as things stand today, they are likely to become worse before they improve. And addressing them will require substantial financial resources, which with defense spending likely to be a top priority. You might have read in the news that the ongoing negotiations for new German government, they're discussing to create a special fund outside of the normal budget of 500 billion euros for defense, and also one to the same size, 500 billion euros for infrastructure, interestingly. Science, therefore, must present compelling arguments to secure its place in national and European budgets. Position papers, which are now circulating for the next European Union framework program, the 10th framework program, they frequently cite terms like innovation, sovereignty, strategic autonomy, competitiveness, so basically repeating the political priorities of the current EU Commission. But I do think that the justification of funding for research should not rely only on its immediate applicability and its contribution to economic growth, not least because many scientific breakthroughs have unforeseen impacts, and excessive emphasis on applicability can stifle creativity. I'm a humanities person, I'm a historian, so I'm of course expected to defend curiosity-driven research on esoteric, exotic, maybe visibly unrelevant themes. Yet I think we do need to fully account for the worlds of meaning and social relations produced by humans today and in the past, not least to understand those societal challenges which research is supposed to address, because these challenges are produced by humans over time. So humanities and social sciences are crucial for addressing one of the most fundamental challenges, and Otto mentioned that briefly, faced by science today, which is widespread mistrust in scientific expertise and the proliferation of disinformation. Applicable knowledge needs to be based on the reflective and critical potential of the humanities and social sciences, and also the arts, not least because without them, we actually even don't know which and under which conditions knowledge can become applicable. So this would have been the more interesting themes to speak about, but Otto commissioned some very dry remarks on the German research landscape from me, which might be helpful for a discussion about how research can be funded and organized, although obviously there's some limitations to the extent Slovenia and Germany can be compared. There's a certain difference in scale and size, but there's also a big difference in the way these two countries are organized, and this is reflected in research organization and funding as well. So just a few numbers. So generally, I think, relatively speaking, research in Germany is, compared to many other places in this world, in a relatively privileged position. It benefits from a constitutionally guaranteed freedom of research. That's an important clause in the Grundgesetz, the German constitution, and strong political support among all parties, with the exception of one, whose name I don't want to mention. Public funding for research has significantly increased over the last 20 years. For example, funding for universities, which mainly comes from the Bundesländer, the individual states, has basically doubled in the last 20 years, from 19 billion something to nearly 38 billion. And there's a vast network, and I will speak about that later, of research institutes which exist outside of the universities and which also receive substantial funding from the state. In 2005, the federal government and the individual states concluded a so-called Pact for Research and Innovation, which always runs for 5 years. So we are now in the 4th phase, which is continuing until 2030, and which not only ring-fences the budget for research, but also includes an annual increase, and also in a way illustrates the commitment to funding research and innovation, even in times when
in other budget sectors, there might be cuts. So currently, for example, under this Pact for Research and Innovation, 13 billion euros are spent for non-university research institutes annually, and also for the German Research Foundation, which is, together with the Federal Ministry of Research, the most important funder of project-based research. So basically, I think one concludes that institutional funding for universities and research institutes in Germany is relatively satisfactory, with one big caveat: the universities, so the physical infrastructure of university really needs an urgent update, like basically all physical infrastructures in Germany, which suffer from decades of underinvestment. There's also substantial third-party funding coming mainly from public sources like the Federal Ministry of Research and Education. So we have a federal ministry in an area which actually the Constitution says is in the responsibility of the individual states, and also the German Research Foundation, which is, I think, in a way, really a model for funding of research. So, of course, it is similar to ARIS in a way, but without the innovation in its title. It's really only research. It's almost all of the funding goes to projects on open topic applications. So there's almost very rarely program-oriented funding by the DFG. It's substantial money, almost 4 billion euros per year, with relatively little administrative costs, which allow to fund at the moment, more than 31,000 projects, which range from individual grants with few hundred thousands of euros to multi-year, up to 12 years running collaborative research centers where more than 20 principal investigators work together. And importantly, the DFG is self-managed by the academic community. It's not a branch of the government. So it's really independent, manifests this constitutionally guaranteed freedom of research. Another important program that has greatly improved the situation of research in Germany, also for the last 20 years, it was launched in 2005, is the so-called Excellence Strategy. It used to be called Excellent Initiative when it was launched 20 years ago as a program, again, in joint cooperation between the federal government and the 16 states that exist in Germany, with the idea to strengthen research excellence, to strengthen German universities and make them more competitive on an international scale. It provides substantial funding, project-based, at the moment more than 500 million euros per year, and from next year it's going to increase by almost 100 million euros because new projects are going to be funded. And there are two project tracks. One is called Excellent Clusters, which are huge collaborative research programs involving 20 or more principal investigators, very often across 2 or even 3 universities, including also non-university research centers, which in a way should also contribute to the strategic development of the university. And then the second track with less funding is called Excellent Universities. But of course, one has to put this all into perspective. So when the program was launched more than 20 years ago, the Federal Minister of Research back then spoke about the idea to create the German Harvard, which is of course a bit difficult if you allocate 500 million euros, which is a lot of money, across many universities. So of course the German Harvard was not created. That's just not possible in a federal system like the German one, where at the end funding operates on a voter in can principle, and also even though it's substantial money, of course it pales in comparison to what big US universities actually receive. I recently visited the Arizona State University, where there's 3 state universities in Arizona which have the same total budget that all, and these are 33, all universities and institutions of higher education in Bavaria, which has more inhabitants than Arizona, have together. But of course, most of the funding of state universities in Arizona don't come from the state. Anyway, so the German research landscape is a bit complicated
because there are at least 17 important players, which is the federal government and the 16 states. So in a way, when I prepared this notes, I thought I'm now doing research on the history of socialist Yugoslavia. I thought, okay, this looks similar like research was organized in Yugoslavia after the 1974 constitution with a very complex federal landscape where no one really knew who was responsible for what, and you have this proliferation of self-organized organizations of associated labor, which of course created and also creates a lot of transaction costs. Anyway, so universities in Germany, as you certainly know, are funded and also governed by the individual states, which also means that the situation of universities also depends to a certain degree on the financial power situation of the state in which they are located. Also salaries, for example, differ quite significantly between states. There are just two federal universities, which are the universities of the Bundeswehr, which are probably the only two functioning units of our military. The German constitution provides limits to the degree the federal government can involve itself in the funding and organization of higher education and also lower education, but it also has a clause which says that the federal government and the individual states may cooperate in matters of national importance. And then, of course, it's always in the eye of the beholder to define what a matter of national importance is. But this has led over time to the establishment of 4 large research networks. The names you all certainly know: Max Planck Society with 84 institutes, Helmholtz Association, which is basically in the sciences and also provides important research infrastructures, Fraunhofer, which is more industry oriented, and the Leibniz Association, which has everything from our small institute that deals with East and Southeastern Europe to research museums and large institutes in the sciences. And all these institutes in these societies, associations, most of them are legally independent, and they receive funding both from the federal government and the individual state. What is maybe interesting, that the Max Planck Society is the one academic institution that produced, I think, all German Nobel Prize laureates over the last 20 years, and it's the one with the least share of third-party funding. So if you want to produce Nobel Prize laureates, don't count on projects. You need to provide a lot of institutional funding and let people do what they believe is best. So it's a complex system with some inefficiencies, but this is the only workaround for the provisions in the Grundgesetz. One advantage, and I think this is something I'm really traveling a lot in the region, have many partnerships with research institutes in the region. But what I often see is that actually these research institutes, Slovenia is certainly an exception, but they often don't really cooperate with universities. Whereas in Germany you have this proliferation of non-university research institutes, but we are also called upon to cooperate closely with universities. For example, our institute, we have joint professorships with the University of Regensburg, joint research platforms, a joint doctoral school, and so on, which also means that universities don't necessarily see these research institutes whose financial situation is better than that of universities as competitors, but rather as partners, which I think is one of the then positive outcomes of this very decentralized way of organizing research. It also creates many, many political stakeholders, which might also be useful, and a lot of interfaces between research and society, which I think strengthens the resilience of the research system. We are now waiting for a new government to be formed, most likely between the CDU and the SPD, so black-red government, as we usually call them in Germany. We don't know what their program is, but we can be so hesitantly optimistic that research will still
enjoy political commitment by the next federal government, and even in the to be expected pretty fierce competition between different political priorities, I'm still hesitantly optimistic that the research budgets will continue to grow also in the next upcoming years. What is also quite interesting, if you look into the election platforms of the two parties that are now negotiating over a new government, both of them, and especially the CDU, the Christian Conservatives who won the election, formulated a pretty strong commitment to research in their election platform. Of course, we know election platforms are written, no one reads them, and they are immediately forgotten after the election, but still, it might say something about future priorities. The CDU, for example, wrote about, there's a subchapter about yes to research, innovation, and new technologies, and yes to strong professional and academic education. They mentioned research mainly in connection with innovation and the contribution of research to economic growth, but also formulating a commitment to fundamental open topic research, and even a commitment to decreasing bureaucracy in research administration. I think that's a topic also for this colloquium, although in my experience, deregulation in Germany usually leads to more bureaucracy because you need someone to oversee the deregulation. I'm also optimistic that Germany will support an important place for open topic research, fundamental research in the next EU framework program. At least this is what you can read from the official position papers so far. And I also think that Germany will stand for a separate dedicated budget for the European research area, like it has been so far. But as you probably know, there are discussions in Brussels whether research should be put together in a large innovation fund, which usually has not very great implications for research. Otto, do I still have a minute? Not really. Maybe just very briefly, because Otto also told me that the question of research infrastructure is also going to be a topic of this colloquium. That's probably where Germany can provide a worst case example of how not to approach this question of how to build research data infrastructures, which I think really are crucial. Research data infrastructures are really so important for facilitating cooperation, for making research more sustainable, and for also generating this kind of ethos of sharing not only our results, but also the data that we use in our research. And sharing data, of course, also should lead to synergies. So, but Germany as it is, so like Yugoslavia 1974, approached this in a very decentralized way, which resulted in now a soup of acronyms of different initiatives that receive a lot of money, but many of them don't really produce tangible results, because Germany has a very specific approach towards large-scale projects, which is why it takes so long to build something in Germany, for example. And especially when it comes to digital infrastructures, there's first of all, a paranoid fear about data protection. And then the typical German approach, and now of course exaggerating, is you want to solve all problems, even those that you cannot foresee at the start of the project. Which, of course, then the typical consequence is that you create a working group which thinks about projects that might appear sometime in the future. So I think here Germany could really learn from other countries. We don't have, for example, a viable national open access infrastructure. Why don't we manage to do something what Croatia did many years ago with this wonderful Hrčak portal? So I think there are some ideas that might be useful also for Slovenian discussion, but there are also some signals what you should not do, because in some respects the federal system in Germany really is also an obstacle to more coherent and especially faster strategies. And when it comes to digital tools, then probably speed is also important. Thank you.
Thank you, hvala. Zdaj bomo dali v tretjo, če ne v četrto predstavo. Tudi zaradi tega, ker je eden od naših razpravljavcev, Dragan Mihajlović, namreč soočen z nekimi obveznostmi in nas bo zapustil predčasno. In zato se bomo zdaj v tej razpravi osredotočili na njega, njemu dali prvo besedo. In se poskušali z njim pogovarjati. Celoten dogodek oziroma razprava je namreč tudi zamišljena, kot sem že prej povedal, kot razgovor in ne kot intervju. Od naših kolegic in kolegov se pričakuje, da bojo skakali s teme na temo, ki so bile tukaj predstavljene, nekaterih se je dotaknil tudi kolega iz Nemčije. Zdaj, midva poskušala vse skupaj disciplinirati, midva z Nejcem Hodnikom, na drugi strani, ki je sourednik tega kolokvija, če želite. Edino, kar prosim, je to, da skušamo krajše replike ustvariti, da se bo potem lahko dinamizirala razprava in seveda v naslednjih 30-35 minutah ali nekje tam bomo odprli razpravo tudi v auditorij, ker tako je bilo tudi od vsega začetka zamišljeno. Torej, Dragan, kaj od tega, kar sem jaz uvodoma povedal, s tabo že govoril, ko sem te nagovarjal k sodelovanju in morda nekaj od tega, kar je povedal Ulf, te je najbolj nagovoril? Torej, najprej se zahvaljujem za to priložnost, da nekaj povem. Še preden začnem, imam eno vprašanje. A je kdo tukaj, ki bi bil proti, da jaz zaradi gosta govorim angleško? To je customary question. Out of politeness, I would prefer to speak English because you're a guest, and if that's okay with you, and if there's no objection from anyone from the audience, I would simply be courteous. Zdaj, vem, kaj misliš in sem ti hvaležen za to vljudnost, ampak mi imamo v tej državi nekaj, čemu se reče zakon o javni rabi slovenskega jezika in glede na to, da smo mi humanistična ustanova, jaz ne bi ustreznih inšpektorskih služb rad dražil več kot toliko. Okay, we've got one objection, that's the rule. Ulf, kot sem že prej povedal, rečemo 65 do 70% bo razumel in bo, ja. Hvala lepa. Torej, nadaljujem v slovenščini, zahvaljujem se za to razpravo. Torej, najprej bi samo omenil eno dejstvo, da pravzaprav ta shod za znanost je imel nek velik učinek. Torej, mogoče smo malo pozabili, ampak na ulicah smo se zbirali kar nekajkrat in tudi tukaj z namenom, da upozorimo na pomen znanosti v družbi po kolikih letih, 15, ko se je to začelo, približno, ne vem, kdaj je bilo? 8 let. 8 let, ok, zdi se dlje. Je bilo dlje, ampak vsaj shod je 8 let star, lahko rečemo, da nekaj se je zgodilo. No? Torej, pohvala nekaterim, ki so tudi na drugi strani se trudili za ta napredek. Zdaj pa, glede na vprašanje, jaz mislim, da so te teme, ki so danes izpostavljene, dejansko tiste, ki so najpomembnejše za naše trenutno stanje. Je pa res, da se nas tudi prehiteva čas v smislu, da se tudi pojavljajo dnevno neke nove teme, kot je bilo že izpostavljeno vojaški izziv, ki nam bo delal težave. Zdaj, glede temelj, jaz bi začel s tem, da bi nekaj povedal o pomenu temeljnih znanosti, kako to jaz vidim. Torej, in potem bi lahko že o tem razpravljali. In to bo zelo kratko. In sicer, nekoč smo govorili o temeljnih znanostih kot nabiranje znanja, in da brez znanja ne gre in tako dalje. No, zdaj smo prišli do te faze, da to še vedno seveda velja, ampak znanje je zlahka dostopno. Zapravo imamo pač chat oziroma Mistral, evropski ali pa še kakšno drugo evropsko orodje, katerega lahko vprašamo marsikaj. In odgovor bo tipično zelo elokventen. Ali znamo oceniti, da je prav? Ne vem, to je zelo resno vprašanje. Jaz dobro vem, pač iz testiranja, da velikokrat ni prav.
Druga stvar je, kar je še bistveno bolj pomembno, je to, se mi zdi, da znanje je en aspekt, ampak ni samo, ni to edini rezultat znanosti, temeljnih znanosti, ampak je razumevanje, kjer je pa še bistveno bolj pomembno, kajti interpretirati tiste podatke, ki jih imamo, ki jih dobimo tudi od četa ali od teh novih programov, ki niso nič drugega kot glorificirane podatkovne baze, da se razumemo. Samo lepo znajo leporečiti, odgovor. Torej, a znamo oceniti, a znamo to interpretirati, a znamo sploh prava vprašanja postaviti. To je tisto, kar je naš izziv, zakaj rabimo pa človeško pamet in razvoj temeljnih znanosti. No, to je en aspekt. Drugi aspekt, je pa, ki se mi zdi morda v tem trenutku izredno pomemben, je ta, da imamo zdaj nekakšen izziv pred sabo, da pravzaprav imamo neko, rečemo, kot si ti rekel, populistično, populizem je na pohodu, in zgolj z razumevanjem, ne samo znanja, ampak tudi z razumevanjem tega sveta na vseh ravneh lahko reagiramo enostavno na laži, na populistične ideje in te, rečemo, današnje izzive. Predstavljajte si obratno situacijo. Rečemo, da znanja ne rabimo, to je že pokazana teza tistih, ki so na drugi strani, recimo. Je potem dejansko se da pohoditi, vse ljudstvo, vse ne vemo, vse smo neumni, pa ne znamo niti razmišljati. Brez znanosti smo pač, se to zgodi. Torej, jaz mislim, da sta dva nova pojma, sem želel peljati, to je, da razumevanje pravzaprav ključno, kar prinese znanost, ne samo znanje, nabiranje znanja. Drugo je pa nek resilience proti populizmu, proti neznanju, proti teptanju raznih totalitarizmov in tako naprej, ki je vedno temeljijo na širjenju laži, vsega to družboslovci počnejo. No, še en aspekt temeljnih znanosti pa znanja, ki ga recimo ponuja chat, je recimo, lahko vprašate chat, vprašanje, naprimer, prosim za rešitev Fredholmove enačbe druge vrste. Okay. Pa vam bo dal neki, pa mogoče bo kdo celo vedel, če je prav ali ne. Ampak kaj to pomen tega vprašanja, mora nekdo vseeno razumeti. Mimogrede, ta rešitev te enačbe nam omogoča MRI slikanje in CT tomografijo in vse ostalo. Torej, to je nekaj, kar je, rečemo, kontekst. Ampak mora biti človek tisti, ki to vprašanje vpraša, ga razume, ga razdela in ga iz tega razvije napravo za slikanje v medicini. To se pravi, temelj znanosti je tisto, ni samo osnovno znanje, ampak je tudi razumevanje tistega, kar nam knjige dajo, ali chat, ali kdor karkoli, in razvoj v nasprot nekih drugih ciljev, ki pa so tudi tehnološki, vedno. In jaz mislim, da današnji čas je pa sploh tak, da je vsaj v naravoslovju in tehniki, od temeljnih znanosti do razvoja tehnologije pravzaprav je popolnoma zabrisana meja. To je izredno težko, že zelo pogosto težko določiti, kaj je temeljna znanost. V tehnološkem razvoju je tudi veliko temeljne znanosti, konkretni problemi, ki se pojavljajo danes, recimo iz lastnih izkušenj vem, pri razvoju kvantnih računalnikov so popolnoma temeljne znanosti. So znanstvena vprašanja, ki se naslavljajo na temeljne znanosti. No, to bi jaz Zdaj, glih sam hotel intervenirati, hvala. Ne glede na to, da smo ti obljubili zaradi hitrega odhoda posebno obravnavo, bomo midva z Nejcem poskušala vseeno dinamizirati. In zdaj še enkrat plediram za to, da se vi med seboj prekinjate in ne čakate na naju. Bi pa tebe nekaj vprašal, to je vprašanje resnice, dejstev na eni strani in vdora tako ene zdrave pameti na drugem koncu. Kot filozof
kot filozofinja, kakšen izziv je to zate? Mogoče bi jaz sam še dodal to, se pravičujem, ker sem skočil, no, ampak nekako, ko smo se pogovarjali, kako bo to izgledalo, bil nekako motiv tudi to, da izluščimo, kako bi zdaj mi pol tem politikom razložili, zakaj mi rabimo obdržati znanost, pa zakaj je to pomembno. Tako da zdaj tudi s publiko skupaj bi tvorili te argumente, ki bi jih pol popoldne nekako lahko predali njim. No. Tako da s tem, jaz si pravim tudi pol kaj zapisati, no, so bili super te vaši argumenti, no, ampak to sem hotel dodati, no, če sem zmotil. Ja, potem pa jaz mogoče se kar na to navezala, pa namesto, da razpravljam tule o filozofskem problemu resnice, se mi zdi, da mogoče en način, kako se kaj takega formulira, je izpostaviti, da govorimo o znanosti kot požarnem zidu pred vsemi temi populizmi. Ampak mislim, da požarni zid je dejansko drugje, je v odnosu od države do znanosti. In tukaj je pa dvoje pomembno. Eno je ne samo to, da se pač načeloma govori, kako je znanost super, kako jo rabimo, kako je to nekaj ključnega in najbolj pomembnega, ampak kako se konkretno deluje, ne samo tako, da se financira, da se recimo znanosti ne prepušča ali pa minimalno trgu, nekim neposrednim interesom, potrebam in tako naprej. Ker tukaj že vidim idealna tla za vse teorije zarote. Mislim, moja teza je, da napad na znanost strani velikih teorij zarote je v bistvu napad na kapitalizem by proxy. Ker kapitalizma vsega ne morete preveč abstraktno, kapitalizem je slab. Ampak navezava znanosti z nekimi direktnimi interesi, kapitalskimi, kaj, je pa potem tisto, kar sproža zelo, zelo veliko ogorčenje in sume in ne vem, vse mogoče vprašanja. Tako da mislim, da tukaj, če je znanost hkrati absolutno financirana, da se ne pušča samo trgu, kaj se bo zdaj tam zgodilo, da to je ena pomembna stvar in druga je to, da hkrati država, ko to dela, ko za to skrbi, more omogočati neko neodvisnost znanosti. Se pravi, do neke mere seveda lahko nakaže, kaj so prioritete, potrebe v takšnih in drugačnih sektorjih, ampak vendarle znanost je tukaj zato, da sama pove, kaj so problemi znanstveni. Ne, da rešuje tiste, ki si jih pač jih da ta ali oni gospodar, ker na ta način smo spet takoj v tem pasti, da pač rečejo, nekateri interesi so zadnji, takšni ali drugačni. No, tako da mislim, da tukaj ves ta populizem, to ni samo stvar neke patologije posameznikov, ampak je tudi stvar nekega splošnega odnosa družbe, ki tudi če na ravni izjav podpira znanost, pa se mu zdi, da je to nekaj, kar moramo vsekakor pač podpirati, hkrati deluje malo, kot da tega čiza res ne verjame in ubira neke svoje poti, nišče neke druge načine, kako bo znanost pa že preživela. Mislim, da to mogoče zelo na hiter en odgovor. Razumevanje znanosti je, ali bi koristilo za splošno ljudstvo? Razumevanje, v kakšnem smislu, da bi lahko sledili vsakmu argumentu. Ne, da bi razumeli procesa znanosti v smislu, da kaj se pravzaprav zna, s čim se ukvarjamo. Ja, meni se zdi, da tako to, kar mi pravimo, da ni zaupanja v znanost, znanost pa so moje metode. Te so znanstvene metode in znanstveni postopki, ki seveda ne moramo pričakovati, da bo pač kdorkoli jim sledil, če ni direkt iz te znanosti oziroma če nima res nekega obsežnega znanja. Lahko, medtem ko avtoriteta, družbena avtoriteta znanosti je pa čisto druga zgodba. In tukaj je zdaj problem, da znanost zgublja družbeno avtoriteto, avtoriteta je pa zmeraj nekaj, čemur na nek način slepo verjamemo. In to ni nujno slabo. Pa če rečemo, ok, oni živejo, imajo prav, verjamemo, da delajo tako, kot se spodob, ali pa da to nekam vodi. Zdaj, če se pa to zamaje, in to se dejansko lahko zamaje z vseh teh drugih procesov v družbi in načina, kam je znanost zdaj situirana, komu ne služi, tako da pač ljudje, treba po mojem, avtoriteta znanosti pač ja, nikoli ni do konca razumljena nujno. Ne? Je pa nek preskok zaupanja, tukaj pač je nujen. Zdaj, kaj ga pa vse naruši, je pa seveda še cel kup drugih faktorjev. No, sej tudi ekonomsko, politično, vojno in tako naprej. No, to je. Ja, jaz sem tudi malo težave s tem, da bi morali vsi razumeti znanost. Mimogrede, kdo ne ve, da je nov praznik razglašen, praznik znanosti, 11. november? Jaz ne vem. 10.
Ok, še dobro, da je 10. da ni 11. ko je Martinovanje, ne, ker bi potem kdo mislil, da se kdo šali. No, kakorkoli. Zdaj veste, ne, Slovenija ima nov praznik in tam v argumentaciji piše tudi, da je ta praznik potreben zato, da bomo različne zvrsti znanosti približali ljudem. Torej, tu imam jaz isto težavo, kot če zdaj mi rečemo, da smo vsi usposobljeni za gašenje. Tudi kakšnih kemičnih stvari. Nismo, zato so usposobljeni gasilci. Ne? Torej, tu ni ta težnja, kako bomo mi približali znanje in znanost vsem, ne? In da bo to razrešilo karkoli od tega, kar je bilo do zdaj povezano, pač res se mi po mojem mnenju zgrešeno. Ja, če lahko sam, nekaj je pa tudi res, da recimo tudi tukaj med znanostmi določena razlika. Ponovadi družboslovje, humanistika, filozofija so ponovadi tudi bolj na udaru v tem učitku, da to ni nič razumljen, zaradi tega, ker spontano mislimo, da če je nekaj v jeziku napisano, pač se spodob, da razumemo. No? Ampak jaz vsekakor nisem za to, sem za maksimalno razumevanje, hvala Bogu. Ampak spet je, kaj je pa zdaj klima? A je to neko instantno razumevanje? A so ljudje pripravljeni vzeti si malo časa za to? A je klima v družbi taka, da se spodob, da si usedeš par dni, prebereš kakšno knjigo, narediš to, ne da kar pač nekaj slišiš, prebereš, pa če tako ne razumeš, je pač konec debate. No. Tako da spet je to, ja, seveda, razumevanje, pa tudi konec koncev to, da lahko kdo mogoče čemu sledi, ne da se samo zapremo v nekaj, mi že vemo, kaj delamo, ampak ali je pač spodbujano to, kaj ta čas, no časa pa ni, časa zlasti za kaj tazga. Ko pa mislite, da bi lahko pridobili zaupanje zdaj spet nazaj v znanost? Se mi zdi, da včasih je bil učitelj, nek profesor, je bil zelo cenjen posameznik, posameznica. Vse, kar je rekla, so vsi zelo cenili, zdaj se mi pa zdi, da... No, če smisel, na kratko, znanost na cesti, vsi te akcije je odličen način in vedno dobro obiskano. Ne? Problem s tem je, da motivacija zmanjka tistim, ki to delajo, ker dejansko to je ogromno dela, velika žrtvovanje, tudi neka finančna sredstva, za ki niso na razpolago, in se vsakih sproti tiste ficvenke je treba zbrati in potem tako rekoč nihče ne zahvali. Ne? Torej, ta aspekt mislim, da nam je zelo pomemben, torej vse znanost na cesti, hiša eksperimentov, vse te stvari. Center znanosti, ne nazadnje, je bil namenjen popularizaciji znanosti, je bil že dolgo let v planu, še zmeri je v planu, niso še prodali Mercatorju zemljišča, ampak rečemo, nič se ne dogaja. Torej, jaz mislim, da je ta outreach je izredno pomemben in tudi mimogrede na razumevanje. Še eno kratek stavek. Nekoč je rekel, mislim, da je Einstein, da če ne znaš stari mami razložiti, kaj si naredil, pol nisi sam razumel. Tako da najbrž ne velja čist. Marta? Ja, jaz lahko samo poudarim to, da najprej seveda hvala za vabilo. Poudarim to, da se zelo strinjam s tem, kar je povedal Dragan, glede razumevanja in da mislim, da na tem področju ima humanistika z družboslovjem pač odločilno vlogo in da prav, ko gre za preverjanje dejstev, ki jih tudi nove tehnologije in umetna inteligenca ponujejo, je tu pač, kako bi rekla, neka družboslovna misel, humanistična misel ključna. Ne. Zdaj tu vprašanje divulgacije. Jaz mislim, da imamo tudi v soseščini primere, kjer se veliko več dela na širjanju znanstvenih vsebin, ne glede katerih, bodisi humanističnih kot družboslovnih in naravoslovnih. In mislim, da tu seveda bi bilo možno veliko narediti, ampak sredstvi, ker tu pač večkrat gre tu za neke volonterske pobude, večkrat tudi vsaj za svoje področje, bom rekla, tudi neprofesionalne pobude, ker imamo pač, vsaj za svoje področje lahko rečem, da imamo recimo, ko govorimo o public history, digital history, imamo združenja, ki so vsaj v zadnjem desetletju
vložila veliko truda v to, da so se formirali ljudje, da so se formirali programi. In tu mislim, da bi morali veliko več gledati, pač kaj se je naredilo zunaj na tem področju, da bi nadoknadili neko zamudo, ki je po mojem, pomislimo tudi recimo na vlogo raznovrstnih naravoslovnih, zgodovinskih in filozofskih in ne vem še katerih festivalov, ki v bistvu prikličejo množice. In tu mislim, da je veliko možnosti še na področju prav širjenja znanstvenih vsebin v okoljih, ki lahko postanejo dovzetna. Mislim, teh velikih festivalov, ki res prikličejo, ki postanejo tudi dejansko turistični momenti, pomislim samo recimo na festival v Modeni, da ne govorim recimo na festival v Pordenonu. Mislim, to je res postane neke vrste industrija, ki pa ima zelo, zelo pomembne učinke na založništvo, skratka na širjenje določenih znanstvenih vsebin. Ja, torej, pozabil sem omeniti, da Marta po svoje živi v dveh akademskih prostorih, torej v italijanskem in slovenskem, in ima zato lahko na slovenski prostor nekoliko drugačen pogled. In bi te zato sprovociral v tvoje mnenje o zaprtosti in odprtosti obeh sistemov, ko govorimo o znanosti, ker zdaj lahko izpade v tej razpravi, kako smo mi vsi tukaj sodelujoči in kako smo transparentni, mi znanstvenice in znanstveniki, tam na uni strani so pa nerazumevajoči upravljavci, ki koliko se ti zdi slovenski prostor akademski v resnici odprt? No, ko sem razmišljala pač na današnje srečanje in sem ugotavljala seveda, da nisem prav domača v takovrstnih razpravah, se mi je pojavila ena asociacija in to je asociacija, pač, ki izhaja iz mojega kar nekaj desetletnega raziskovalnega življenja, da v bistvu bi lahko raziskovalno sfero opredelila s hojo morskega raka. To pomeni, v bistvu gremo 3 ali 2 koraka naprej, enega nazaj. In zdaj zakaj? Zato, ker v bistvu je slovenska družba tako mala, da tudi neke pozitivne inovacije so potem kasneje upognjene in so v bistvu anestetizirane. In nemalokrat, pomislimo samo recimo takrat, ko mislim, da je bil minister Golobič, so se poskušale najti inštance za povezovanje raziskovalnih inštitutov in univerz, to, kar je prej tudi Ulf povedal. In ko je prišla nova vlada, se je totalno zradiralo neko izredno pozitivno, bom rekla, inovacijo, ki se je pripravljala, ki je imela že nek zakonski osnutek, in nihče potem oziroma se tega več ni lotil. In tu imamo nedvomno imamo dve stvarnosti, mislim, jaz pač moji pogledi na znanost, na raziskovanje so zagotovo drugačni, ker prihajam pač z neke univerze, kjer lahko imamo mehanizme, ki spodbujajo odprtost, ampak imamo tudi izredne mehanizme, ki dejansko požirajo vsak moment inovacije in v bistvu težijo k neki fevdalizaciji oziroma tako imenovanim potentatom. Tako da v bistvu in jaz mislim, da bi morali biti vedno zelo dobro premišljeni te mehanizme in po mojem tudi sama družboslovna, humanistična refleksija o tej družbi face to face je preskromna. Ker prav to, da se vsi nekako poznamo ali poznajo, tudi zlahka se potem tudi tisti dobri mehanizmi upognijo in postanejo v bistvu izredno konservativni in ne dopuščajo pretočnosti, večkrat občasno celo odličnosti, internacionalizacije in tako naprej. Hvala. Zdaj bomo malo skakali, da ne bo izgledalo, da so midva samo urednika z Nejcem. Jaz njega vidim tudi kot polnokrvnega sogovornika in bi rad
spraševno vprašanje temeljna znanost inovacija. Ne nazadnje tudi, če sem prav razumel njegovo biografijo, je nekje razpet med dvema svetovoma, vse v enem delu, ne, ker ga zanima, kako neka spoznanja spraviti tudi v življenje in da ne bi zdaj izgledalo, da sta to in da morata biti tako zelo razločeni sferi. Ne. Vsi tukaj, ali pa velika večina, verjame, da razumemo to kot med seboj prepleten organizem, pri čemer tudi hkrati vemo, na kaj treba paziti. Da se sredstva ne pretakajo takrat, ko se ne bi smelo iz enega v drugega. Ampak bolj me zanima, da ne bi ta črno-beli svet obvladal. No. Ja, mogoče sem jaz v tej poziciji zato, ker z našega laboratorija izhaja neko spin-out odcepljeno podjetje, ki je dejansko neko inovacijo, ki smo jo, oziroma neko fundamentalno znanje pretopilo v inovacijo in patent, potem pa zdaj v startup in so bili zelo uspešni še na evropskih projektih, pa zdaj so dobili že investicije milijonske. Tako da sem videl jaz, kako se je to zgodilo. Ne? In na začetku smo dejansko delali po temu Max Planck načinu, ne? Insights must precede application. In se mi zdi, da če slučajno preveč začnemo razmišljati o inovacijah, o dvigovanju TRL-jev, potem lahko pozabimo, da je treba investirati tudi v razvoj, ne? V ta blue sky research, temu se reče, da včasih v bistvu se ne obremenjujemo s tem, kako bomo to uporabili. Ne? In ko bo dovolj teh prebojev na tem fundamentalnem nivoju, potem bo eden izmed teh kasneje lahko prešel v inovacijsko, recimo, sfero, ki pa, saj jaz tako gledam, zakaj je to pomembno za Slovenijo, ki bo potem služil Sloveniji, bo dvigoval BDP oziroma bo reševal določene težave. Tako da, če mene vprašate, mislim, da treba še bolj vlagati v fundamentalne, v temeljne raziskave, pa mogoče res čist podobno kot je ERC, torej dati denar in potem zaupati, da bo pač tak, ki je to predlagal, nekaj naredil. Ne. Potem seveda se pogleda evalvacijo in če pač nekaj je za tem, se pač nadaljuje, oziroma če ni, se pač druge predloge gleda. Ne. Zdaj, da bi potem neko konstantno poročanje, mislim, pri ERC je to zelo fino narejeno, ne, ki pač poročaš na te 4 obdobja in to je to. In jaz vedno gledam na raziskave, kot pač mi znanstveniki sami sebi naložimo probleme, potem pa pač, če mi nimamo outputa, torej člankov oziroma nekih dognanj, ne, v bistvu sami sebi škodujemo, ker je naša kariera potem slaba. Ne. Tako da mi znanstveniki imamo že kar stresno življenje, tako ali pa tako. Ne. Zdaj, če nas pa še z ostalimi stvarmi bremza, razna zakonodaja, pa to je pa. Tako da mi bi se radi znanostjo ukvarjali, ne pa toliko z pravili, pa z vsem tem, ne, ker se mi zdi, da je lahko pogledati, kaj je dobro, kaj ni. Bom samo v tej zvezi povedala stavek, ki ga je izrekel Alessandro Barbero, eden trenutno najbolj razpitih znanih zgodovinarjev, medjevist, pisec odličnih knjig o Dantovem življenju in tako naprej. Je rekel, šel je, kljub temu, da bi lahko bil še na univerzi, šel je v pokoj, seveda zato, da bi se ukvarjal s širjenjem znanosti in tako naprej, ampak rekel je, nisem se šolal zato, da bi postal uradnik. Ne. Mislim, da ta stavek je za nas tudi izredno pomemben, ker dejansko postajamo čedalje bolj uradniki. Zdaj samo se dotaknem teme Blue Sky Research. Mislim, da mogoče ta izraz ni najboljši, ampak je boljši curiosity driven research. Ne? Ker pomeni, in to dejansko opisuje proces, in to sem delno tudi mislil prej, ko sem rekel o razumevanju znanstvenikov in znanosti. Dober primer, prejšnji teden je ena študentka nekaj merila pri nas, narobe je rezultati, totalno nesmiselni. Ta teden smo se zmenili, da bomo vse ostalo dali na stran in to šli raziskovati naprej. Temu se reče curiosity driven research. Torej, sumiš, da je nekaj zanimivega, lahko da in večina odkritij, ki so pomembna v današnjem življenju, so nastale na približno tak način.
načrtovati, kar odzahtevajo naši, mislim, ne samo naši uradniki, načrtovati datum in odkritja je seveda ima težavo v kauzalnosti. To se pravi, ne da se. Torej, jaz mislim, da ta aspekt je pomemben, da je curiosity driven research pomeni, da prepustimo tistemu, ki je pač za to, ki mu zaupamo, seveda. To je pa tisti career building, treba je dobiti zaupanje, da je denar vložen v tako aktivnost dobra investicija. Ampak curiosity driven, še eno stvar, samo še en podatek, zelo na kratko. Omenil si IRC, Evropska komisija naredila analizo, največ patentov izhaja iz IRC projektov, od vseh evropskih programov, framework programov. In to daleč največ. Ne na evro, ampak po številu projektov in tako dalje. Se pravi, vsi Marie Curie in vsi tisti veliki networki, kjer moraš poročati, tako rekoč vsak pol leta, moraš ne vem kaj vse narediti, so bistveno slabši v impactu kot IRC. In to v industrijskem rezultatu, smislu. Tako da curiosity driven research is good value for money. Ja, jaz res verjamem v to in zdaj, če se navežem naprej, ena stvar, ki jaz dostikrat poudarjam, je to, da mogoče treba malo bolj zaupati tudi mladim, pa dati mladim mogoče kdaj, tako je ta IRC starting grant oziroma za zagon. In to pa zato, ker jaz mislim, da je znanstvenik teh 10 let po doktoratu je najbolj kreativen. In zdaj, mogoče sem jaz tak, meni se zdi, da s časom ratujem bolj konzervativen, vedno manj sem dovzeten do nekih novih zadev, ampak to zdaj tako pretiravam, posplošujem, ampak te divje ideje ratujejo takrat in na to moč teh mladih in teh kreativnih idej bi mogli mogoče malo več staviti in tukaj je ena izmed mojih teh predlogov bi bila, da se mogoče vzpostavi kakšne mehanizme, ne samo evropski IRC, ampak mogoče tudi slovenski, in da pač se daje možnost in se mi zdi, da ena ključna beseda je to zaupanje. Zaupanje v mlade, pa zaupanje v nove ideje, pa dajati v bistvu možnost. In kar bo, pa bo. Iz tega potem lahko iz te svobode, iz te kreativnosti lahko pa rata res nekaj novega, ker druga stvar, ki sem pa razmišljal, je pa to, da Slovenija je toliko majhna država, da v bistvu ne more tekmovati s takimi velikimi državami, kot so Kitajska, Amerika, Nemčija. In če se oni lotijo recimo nekega problema, ga bojo najbrž oni rešili. Torej, če mi rečemo, hočemo optimizirati neko napravo, gorivne celice, mi nimamo resursov, nimamo kadrov, da bi tekmovali z njimi. S čem lahko tekmujemo z njimi je v kreativnosti, v novih idejah, v nečem, čemer oni niso še pomislili, mi pa mogoče smo. To je ta fundamentalna znanost, ključna. Se mi zdi, za Slovenijo še posebej. Zdaj, preden temu razmišljanju soočim izkušnjo iz humanistike, naj povem, da je Draganu tako všeč z nami, da se odloči, da bo ostal, da ne bo odšel pred koncem te razprave. Sicer je pa to vedno zanimiv pogovor med naravoslovci in humanisti. Moja izkušnja in morda bo Alenka to povzela, mogoče bo to kdo od vas povzel, ker namreč zdaj nastopil trenutek, da bo začel mikrofon krožiti. Skratka, od tu naprej se lahko kdorkoli v tem prostoru vključi v to razpravo, to postaja zdaj pogovor nas vseh, ampak preden pridete do mikrofona in do besede, bi upozoril na to, da v humanistiki pač treba akumulirati veliko znanja, preden se lahko lotiš neke sinteze, preden lahko razviješ nek svoj vrsten patent, neko spoznanje, polno krvno. Kar seveda ne pomeni, da se te modeli razmišljanja in delovanja izključujejo, ampak enostavno pri 40 plus postane ene stvari nekako bolj jasne, ker naenkrat povežeš stvari, ki si jih prej dolgo nabiral. Saj verjame, da je v naravoslovju tudi tako. En del možganov dela drugačen, en del možganov pa verjetno gradi na te akumulaciji. Ja, ne, mislim, s tem se lahko sam strinjam. Itak je jasno, da je tukaj oboje. In tudi v končni instanci mislim, da ta sistem je vendarle tako nastavljen že malo zdaj, da in mlajše in starejše nekako povezuje ali pa vključuje, kar je
nujno. Seveda pa ni tako, ja, da bi bilo kilometrina pa čas, no, je nekaj, kar še zraven pripomore k temu, da nek razmislek sploh zares dozori v nekaj, kar je več samo kot neka instantna refleksija. To je mogoče malo v humanistiki drugače. Ni pa nujno, včasih pa lahko seveda tudi takoj vidimo, da je pravi uvid se tam pojavi. No. Tako da, ne vem, jaz v osnovi se lahko sam strinjam z večino stvari, ki so bile tukaj rečene in da je to, da je vlaganje v temeljno znanost v bistvu na nek način, kako sploh pridemo do inovacij, ne pa obratno, da je to zdaj neka konkurenca, kjer se potem reče, pol pa ne bomo nič ni. Bo pač rad, ponavadi pa rata tam včasih, ko najmanj pričakuješ, se pač pride do nekega uvida, ki je ključen. Pa še nekaj se mi zdi, no, ker da vendarle temeljna znanost pomeni, da poznamo konec koncev parametre realnosti, v kateri živimo. Pa ne bo zdaj to sociološka, fizikalna, kakorkoli. Sej ne vem, to odkritje, da je Zemlja okrogla, tudi ni neposredno nobenemu k ničemer pomagali, mogoče še kaj, ampak zavedanje tega pa seveda še kako imeli vpliv potem na nek razvoj, ki je, če pravim, najbolj enostaven primer. No, skratka, ni ta neposrednost, pač znanost absolutno ni na prvo žogo. No. In že samo dejstvo, da obstaja, je že velika korist, ni zdaj tako, da bi. Potem pa seveda se stvari naprej odvijajo. No. Ja, hvala, da si dala iztočnico za to, da še enkrat povem, zakaj ta metaforičen naslov znanost je, znanost lahko. Jaz mislim, da bi ga lahko razširili še na znanost mora. Ta pogovor, mislim, da je celo v Sloveniji že za nami, čemu služi znanost, kaj znanost je. Mi izhajamo. Jaz mislim, da moramo vsak trenutek izhajati, da tudi v tem nekoliko manjšem okolju, prej je Ulf govoril o razmerjih, ne, obstaja veliko znanja, veliko kompetenc. Ne. Torej, mi lahko čisto suvereno rečemo, slovenska znanost je in lahko. Tu in tam pa tudi mora, kadar gre za družbeno vprašanje, jasno. In pa še neko tehnično pojasnilo, če kogarkoli od vaših kolegic in kolegov skrbi, da je karkoli zamudil, pa vam je zdaj po SMS-u sporočil, kako mu je žal, da ni z nami, brez skrbi, ker bo ta posnetek obdelan ustrezno in bo potem dosegljiv na omrežju. Torej, od tu naprej, kot rečeno, če bi želel kdo intervenirati, prosim. Ja. Ko čakamo, bi sam še nekaj, če lahko... Ne, se ne treba biti čakati. Mi se lahko pogovarjamo, nekdo nas bo že prekinil. Okay. Samo ne veže, naprej je bilo govora o birokraciji, o tem administrativnem, kar je dejansko srhljiv problem tukaj. To ni sam nekaj tako mal. Problem je enostavno res velik. No? Tako da absolutno zavira razvoj, ne samo, da ga pač upočasnjuje, ne samo upočasnjuje, zavira ga. Pa hkrati se mi zdi še nekaj, kar je del tega, no, to, kar bomo zigar še naslovili, razmerje med tako imenovanim stabilnim financiranjem pa projekti. Projekti so super stvar, mogoče fleksibilnost, odzive na neke izzive, vstop mladih in tako naprej. Samo, če so projekti tukaj zato, da z njimi poskušamo flikati manjko na ravni stabilnega financiranja, pride do čistega absurda, ko se zmišljaš en problem zato, da ga boš potem reševal, da boš dobil tisti denar namesto, da bi mirno delal svoje, tisto, kar že tako najbolj delaš in imaš problem, za katerega veš, da je realen. In se mi zdi, da to razmejitev in skrb za to, no, da stabilno financiranje dejansko je temelj in da ni treba neskončno doflikavati tega s projekti, to je vsekakor še en način, no, kako se tukaj, ker tudi to je birokracija, konec koncev že prijava projektov, vemo, da je zelo... Mogoče bi jaz tukaj nadaljeval, ker recimo, kaj se zdaj dogaja, ne, sicer moramo zahvaliti vladi, da je povečala sredstva, da jih povečuje, ne, ampak če sistem, kako se delijo sredstva, ni efektiven, zamuden, recimo se mi zdi, da vsi vedno več projektov pišemo, vedno manjša uspešnost, vsaj jaz počutim, da je, in hkrati pa s tem nalagamo vedno več dela administrativnega agenciji in tudi drugim recenzentom. Ne. Tako da v bistvu, če gledamo, se delijo sredstva, raziskovalci vedno več projekte pišejo, vedno manj raziskujejo, zato da pokrijejo svoje delo, ne. V bistvu zgubljamo s tem čas in če gre to ekstrem, bomo na koncu samo še projekte pisali, zato da bomo
lahko naprej projekte pisali. Upravičevati to, da smo, ne pa, mislim, to popolno, mislim, res je stvar že Tako včasih. da se mi zdi, da če se povečujejo sredstva, se mora tudi nek sistem zoptimizirati, kako se ta denar deli in zdaj ena divja ideja, da se mogoče kakšen denar tudi razdeli na slepo. No. Ja. To vem, da je bilo v Avstraliji že. Torej, ja, takoj, stopnja zaupanja, o tem se spomnite, govoril tudi Ulf. Ne? V določeni strukturi financiranja nemške znanosti, kot smo videli, ne, je neka gradacija, velika stopnja odprtosti in zaupanja in ta se potem nekoliko znižuje, ampak nobena ni tako nizka kot pri nas. Pri nas vlada notorično nezaupanje do znanstvenikov, ki bo kar nekaj naredili, če jih ne bo treba, če jih ne bomo kontrolirali. In jaz sedim na dveh stolih. Na eni ravni, na enem sem administrator in na drugem pač kao raziskovalec in zaradi tega iz prve roke lahko povem, naša in verjetno vse uprave se utapljajo v tem, da vsak mesec spremenijo, kdo ima koliko ur na kakšen projekt. In zaradi tega, ker pač moraš biti na večjih projektih, ker drugače niti ne moreš preživeti, ne. Potem pač iz raznih objektivnih okoliščin pride do neke zamenjave ali pa recimo to, kar ste rekel, da bi zdaj mi pustili vse skupaj pa vsi iskali odgovor samo na eno vprašanje. No way. V aktualnem, to lahko ti delaš v svojih 3 RC-jih. Mi ostali pač tega ne moremo. Mi in pa seveda potem poročamo in tu je največji kleč, se opravičujem, da potem včasih meni prevlada mind oziroma miselnost administratorja in se potem jezim, kako te skupine projektne ali programske ne znajo načrtovati dobro, da bi se enkrat na leto razdelile ure, pa bi potem bil mir. To je največja pas, v katero se lahko... Da potem mi gremo nasproti upravljalcem, da bomo delali tako, kot oni narekujejo. To je konec. Ne? In potem, zato sem rabo v svojih 20 let, da sem gotovil, da je ravno obratno, da je treba zahtevati zaupanje in da je treba razrahljati. Ne? In to sem pomenoval kot preveč rigiden administrativni razvoj. Nadzor, pardon. Lahko bi tudi rekli debirokratizacija, pa debirokratizacija mi gre na živce, ker je presplošna. To rečeš, pa lahko greš naprej. Jaz mislim, da mi, družboslovci, humanisti, smo dolžni to natančneje definirati in jaz sem se pribil do te točke, kot sem povedal. Ne? Pretiran administrativni nadzor znanosti je to, kar nas dela schizofreni. Bi kdo kaj zanikal, podprl? Torej, da se razumemo, to razpravo smo organizirali tudi zato, da bomo verificirali v najširšem možnem krogu, ali so te problemi, ki jih tukaj identificiramo, tisti problemi, ki jih bomo potem v 15 ta hip najbolj pristojnima človekoma povedali, da je narobe. Se strinjam z Nejcem, da jih je treba najprej pohvaliti, da so pripravljeni pač sodelovati, ne smislimo, da ustrežajo našim zahtevam po več denarja. Hvaležnost mi gre malo težje od jezika. Ampak skratka, da potem lahko kot mi, kot skupnost rečemo, to so tisti evidentirani problemi, tukaj se morate zamisliti. Ker imamo dobro bazo, na kateri bi lahko gradili. Izvoli. Zdaj prihaja... Zdaj, vse veste, v teh časih smo, če hočemo potem imeti poročilo o dogodku, potem morate govoriti mikrofon, ker drugače ne boste obstajali za zgodovino. Ja, pozdravljeni, Boštjan Zalar z Inštituta Jožef Štefan. Jaz bom kar nadaljeval te misli od Otota, ki je prej omenil, da sedi na 2 stolih. Meni se je dogodilo isto, jaz sem bil 35 let raziskovalec, pa sem zdaj tudi rato administrator. Pri meni je pa dejstvo, da oba stola zgleda tako raziskovalni, od raziskovalnega je ostal samo štofelc, administrativni pa zmeraj bolj raste. Zdaj zadnje čase opažamo to res pretirano birokratizacijo sistema, ki se nam zdi, da je z novo zakonodajo postala še hujša. Tako da, če opazimo v raznih uredbah, raznih agencij, je tam nekaj členov, ki govorijo pač o kazenskih ukrepih, če ne bomo ur pravilno obračunavali. Ne. Te stvari grejo res v nesmisle. Tako da pogosto se pogovarjamo v tej srednji javnih raziskovalnih organizacij, da pač bomo mogli glede tega nekaj ukrepati. Denarja je sicer več,
ampak vedno je v napačnem predalu in od te avtonomije se ukvarjamo zdaj samo, kako predale skladno z to pač prenapihnjeno zakonodajo čistiti pa razporejati denar v njih. Tako da se mi zdi, da je ta trenutek pravi, no, da po teh 3 letih nove zakonodaje začnemo delovati tudi v tej smeri. Pa bi pa še bolj na ta splošen nivo šel. Na začetku je bila ta razprava, kaj lahko mi naredimo, ne, da pač raziskovalno področje nekako zasidramo v splošnih civilizacijskih gibanjih, ampak tukaj se postavlja vprašanje, mi sploh lahko kaj naredimo, ker se mi zdi, to, kar se nam v znanosti dogaja, je samo en majhen poddelček trendov v družbi in je vprašanje, kaj mi lahko raziskovalci naredimo. To je tudi po mojem trenutno naša glavna naloga, da skušamo z nekimi znanstvenimi pristopi tudi pomagati družbi, da se spravi malo iz kolen spet na noge, ker vidimo, kaj se dogaja v celem svetu. Tako da se mi zdi, da znotraj raziskovalnega sfere samo to, da bomo pač se pritoževali, da je denarja manj, zmeraj manj, ne bomo kaj dosti dosegali, ne. Vidimo, kaj se pač, če gledate dogajanja zadnjih par mesecev, kaj se dogaja tudi na nivoju Evropske skupnosti, spet se odpirajo razprave, koliko pravzaprav bottom-up researcha se bo preko ERC-ja podpirali, zdaj se želi narediti neka prednostna razvojna področja, govori se o tem, da okvirnega programa sploh ne bo več, tako da tukaj ni samo stvar raziskovalcev, tako da mi pač raziskovalci mislim, da bomo mogli tudi to družbeno vlogo malo bolj prevzeti na svoje ramena, da se nas bolj sliši, ne samo ustati v svojih okvirjih, a ne, in pač reči, bo že nekdo rešil te probleme. Tako da, pa še nekaj bi pokomentiral, ta razdvojenost med družboslovjem in humanistiko pa naravoslovjem, to nam je bilo čist umetno, usiljeno. Jaz tega nikoli nisem videl. Naš inštitut je zelo naravoslovno in tehnično usmerjen, ampak vidimo pri sodobnih družbenih gibanjih, koliko je sodelovanje družboslovcev in naravoslovcev zelo pomembno. Se vidimo vsaj na področju umetne inteligence. Brez družboslovcev smo naravoslovci bosi, tako da ne vidim tega problema, treba je samo nekomu nad nami dopovedati, da ga ni. Hvala lepa. Ja, hvala. Torej, to vprašanje, kaj lahko znanost naredi, je podobno vprašanje, kaj lahko umetnost naredi, in meni je bil ta del govora Zdenke Badovinac na letošnjih Prešernovih nagradah všeč, kaj ona rekla, da lahko umetnost veliko naredi, lahko veliko, ogromno premakne, in zakaj ne bi bila Slovenija avantgarda na tem polju, ko bi dokazala, da se to da. Ker, ne vem, če veste, prejšnja ekipa, ki je izbirala nagrade, je rekla, da pač znanost je revca, ne da se nič kaj dosti narediti, ne. Ona je obrnila to perspektivo in to, kot nekateri, če jo poznate, izvira iz njenega dela. Ona je ustvarila to zbirko tako imenovane vzhodne umetnosti. Ona je pokazala, da umetnost obstaja tudi onkraj osrednje Evrope in tako naprej, ne. In če pogledam pa historično, tudi jaz sem zgodovinar, ne, ta prostor, ne nujno čisto etnični slovenski, ne, še posebej na mejah, recimo Trst, ne, je imel ogromno avantgard, ne, ogromno novih iniciativ, ne. Torej, jaz mislim, da tukaj mogoče ravno manjše skupnosti imajo več možnosti sejti avantgardo ali pa pač začeti neke utopične projekte, ne. In kaj drugega je en del poslanstva znanosti kot utopija, ne. Ja, če smem tu, jaz mislim, da je v Sloveniji toliko genialnosti, ne, če ne bi bilo teh zelo togih struktur, tudi na znanstvenem področju, bi lahko bila Slovenija veliko bolj referenčna v širšem evropskem prostoru, ne. Ker če gledamo recimo na, seveda imamo neke špice tudi na družboslovne, humanistične, ampak dejansko potem iz tega nimamo nekih struktur, inštitucij, ki bi nastale, ne, ki bi lahko v bistvu bile odlični centri, ki bi Slovenijo postavljali na neko širši mednarodni zemljevid. In tu mislim, da je en tak resen problem. Da ni manjka v bistvu ena vizija prodora navzven.
Jaz bi se mogoče tudi na oboje, tudi, kar je bilo rečeno, zdaj navezala, ker to, seveda, sem tudi malo na začetku probala reči natanko to, no, da znanstveniki kot taki bomo težko ne vem kaj rešili, ker to je dejansko smo del družbe, ki se to dogaja. Saj nismo nekje zunaj, pa gledamo, kaj se zdaj čudne stvari dogajajo v tej družbi. Tako da mislim, da je hkrati, zdaj, če vzamem zelo ozko področje, iz katerega jaz izhajam, je tudi izkušnja dejansko prej obratna, da je izjemna potreba, popularna potem, so stvari, ki so neverjetno obiskane, festivali tudi, kar se prej omenila, kjer se pač ljudje, bo rekla, daleč od tega, da ne bi želeli s tem komunicirati, pa kaj tukaj se naučiti, zvedati, prediskutirati in tako naprej. Je pa res, ne, zdaj, še enkrat, če se omejim na to, pa na hkrati čist organizacijo, ki zdaj se dogaja zlasti na ravni projektov, pa to, ta prenos teh IRC polij oziroma ved, podved, področij in tako naprej na sistem tukaj, lahko rečem, da konkretno za področje filozofije, na katerem jaz delujem in ki je tudi mednarodno izjemno uspešno, to je nekaj, kar popolnoma pade skozi une rešetke. Pač ni ga področja pod področje, kjer bi se lahko mi uspešno zatakne pa reče, tlele kandidiramo. To so vsa, tako da je tukaj veliko nevarnosti, tudi potem na tej podlagi potem zmanjka ustreznega financiranja infrastrukture, če se ne moreš niti umestiti nekam, kjer bo približno nekdo s podobnimi referencami lahko to ocenjeval, ampak enostavno prosiš, pa se delaš, da si ne vem kaj drugega pa tretjega, zato da bo mogoče kdo opazil to. In kakor smo imeli razpravo tudi na znanstvenem svetu, ni to edini primer. No? Peč jaz sem to sicer odprla, ampak sem takoj dobila feedback, da nikakor nismo usamljeni v tem. To je tudi arheologija, zgodovinopisje, na primer. Pa tudi isto se dogaja tudi v drugih. Ja, mislim, da tudi te razprave treba zapolniti s čim več vsebine, uporabne vsebine. Preko je govoril o tem, večkrat se je skliceval na nemško ustavo, ne. Se jaz spomnim, da smo mi nekoč imeli neko delovno skupino, ko se je začel delati zakon o raziskovalni dejavnosti, takrat še nismo vedeli, da bomo fasali še inovativno zraven, ne. In ta prva komisija, ki je pripravila potem neke vrste elaborat, mi smo kar zakon napisali v resnici, sem si pa jaz privoščil citirati avstro-ogrsko ustavo, kjer pač je bilo v ustavo napisano Wissenschaft und ihre Lehre ist frei. Skratka, znanost in spoznanja so svobodne. Ne? In so te, ko smo mi predali ta elaborat, so rekli, to pa mora iti ven, kaj zdaj to? Ne? Tega pa mi ne rabimo, se to gre za resen strukturiran zakon, pa ni namenjen temu, da se bodo tam neki citati pisali. Ne? Mi smo takrat rekli, okay, če to ni, pa ne. V resnici bi rekli, ne, mi tega ne bomo dali naprej, če vi ne boste tega noter pustili. Ne? Skratka, človek se ves čas uči. Zdaj, če je tu nastal molk, bi jaz zapeljal v to smer, kjer bom potem kasneje z kolegom, ali bom tokrat rekel, ker sta dva doktorja znanosti, ki boste prišla v 15 načel inovacije na področju humanistike. Tukaj zdaj, ker sedimo v ustanovi, ki je pretežno humanistična in največji inštitut je Inštitut za slovenski jezik, bi rad še enkrat, to zdaj že ne vem, 52-tič opozoril na inovacijo, če smem temu reči, ki se ji reče portal Fran. Franja in Franček. Zdaj, osredotočil se bom na portal Fran in ga bom potem tudi v tisti drugi razpravi še enkrat omenil. Ta hip mi imamo podatke o tem, da ta orodje, to inovacijo uporabljajo vse uradno registrirane ali priznane, kako se reče, države na svetu. To mislim, da nobenem področju, dobro, lahko naravoslovje, seveda, vsekakor, ampak na humanistični, ki se redko zdaj zgodi, da neka spoznanja, pa neka aplikacija, pa neka invencija, ne, sega tako daleč. Torej, se proščam, če sem zdaj zavil v stransko ulico, ti si želel nekaj povedati, Nejc? Ja, jaz mislim, nekak koncept se mi zdi, kako bi lahko, recimo, mislim, jaz sem imel plan pol tega
doktorja Goloba, no, vprašati, kaj on hoče od znanosti, kaj pričakuje od znanosti, kaj je namen, kako on to vidi. In pol naslednjo bi bila pač, kar bo našteva, ne, v bistvu je pol direktno vprašanje, a mehanizmi, ki so usmerjeni v to smer, ne, ker recimo, če se zdaj pogovarjamo, kako povečati zaupanje v znanost, kaj mi smo tukaj zdaj videli, da ni v redu, ne, v bistvu so to lahko nekako cilji, ki jih moramo doseči, a ne, tudi znanstveniki, ne. Tako da, če nam bojo odločevalci dali te cilje in če bomo evalvirani po teh ciljih, bomo mi tudi to delali, ne. Zato včasih mislim, da je dosti lahko vse naštima. Zdaj ne vem detajli, ne, ampak recimo, če hočejo več inovacij, če hočejo povečanje zaupanje, pač se bomo znanstveniki, ki smo po mojem dosti sposobni ljudje, pač prilagodili temu, ne. In a ne, tukaj je več stvari, ki jih hoče najbrž vlada od znanosti, ne, pričakuje. In če se da to lepo našteti, se da pol tudi to lepo evalvirati, kar potem privede k temu, da lahko debirokratiziramo sistem, ker so to, ne vem, kako bi to prevedel, key performance indicatorji. Zdaj, to sem poenostavil zelo zadevo, ampak včasih pomaga tako pomisliti. Jaz bi mogoče predlagal eno paradigmo, in sicer tako bom začel z nekaj zgodovinskega, oziroma ko sem pričel svojo kariero znanstveno na Inštitutu Jožef Štefan po doktoratu v Angliji 83. leta, recimo je ameriška znanost bila tam nedosegljiva, popolnoma daleč. Enostavno, mi smo imeli neko okolje na inštitutu, kjer je najin šef Robert Blinc imel eno zelo, rečemo, zavidljivo prakso, da je ena ali dva ugledna članka na leto objavil. Na ravni, na svetovni ravni. Pred kratkim sem imel priložnost pač spet v Kaliforniji predavati na večjih univerzah in kar me je presunilo je to, da po 22 sestankih pravzaprav, da nismo tako slabi. Z drugim besedam, mogoče je stvar treba malo drugače začeti gledati, da slovenska znanost na vseh, torej družboslovje in naravoslovje in vse ostalo, ne, da smo lahko malo bolj ambiciozni. Mogoče čas za to. Torej, rečemo, da smo dali nekaj osnovnih ključnih korakov naredili. Ti so bili sporadični, recimo en je bil dvig financiranja, drugi je bil pa, nas je Golobičeva vlada, centri odličnosti, ki so zelo veliko injekcijo v opremo omogočili takrat. Sodobno opremo, ki še danes, to je bilo 15 let nazaj, pa še vedno dela in je dejansko pripomogla k razvoju slovenske znanosti na nivo, ki je se bliža recimo najboljšim univerzam v svetu. Torej, postavimo bolj ambiciozni. Mislim, torej, kako to doseči, seveda, to temelji na podpori posameznikov in področji, malo tu, malo tam. To ni enostaven proces, ampak če imamo to ambicijo, potem vemo, kako se je treba obnašati. Ja, dajmo biti najboljši v nečem v svetu. Recimo, no, mislim, to se mi zdi tako. V športu ne gledamo, pač smo zadovoljni, ko so naši športniki dobri, pa tudi, če ne igrajo za naše klube, ne. Ampak pač to tudi ljudstvo razume kot nekaj, kar je vredno. Ne. Torej, če bi podobno se zastavili cilj, da imamo tudi na področju znanosti ambicije biti Slovenija pač dobra v Evropi, dobra v svetu, jaz mislim, da je vreden cilj. Potem pa je vprašanje, kako to doseči, če se pojedinimo, da je to dober cilj. Ne. Še skok na raziskovalno infrastrukturo. Zdaj, naša izkušnja, pa mislim, da ne samo naša, upam se reči za večino raziskovalnih inštitutov, ki smo povezani v koordinacijo, je ta, da
Tukaj zelo nazadujemo, ne samo, da ne lovimo več koraka z razvitimi okolji. Ko je Nacionalni inštitut za biologijo dobil teh 20+ milijonov za svoje laboratorije, je izgledalo, da je to. Inštituti zdaj pa mir za nekaj časa, ne? Ker ste dobili nekaj. Ne? To je tisto, kar je mene zelo zbegalo, ko se je to začelo dogajati. Ne? Ta investicija se potem tako napihnila in seveda prav je in fino, da je, ampak jaz mislim, da ni druge, kot da zagovarjamo ta predlog, da je slovenska znanost zdaj vedno bolj samozavestna, zrela za to, da se resno razmišlja o zakonu, še enkrat vitkem zakonu o raziskovalni infrastrukturi, ki pač potem zavezuje vse bodoče vlade, tudi da pač na isti način, kot imamo zdaj, upam, da dolgoročno zagarantiramo to rast, no? Kot je zdaj v zakonu o raziskovalni inovacijski dejavnosti, da tudi zakon o raziskovalni infrastrukturi zagotavlja neko stabilno rast. Tukaj jaz ne vidim, da bi bilo, da bi nekdo imel kakšen resen protiargument. Ne vem, če ima kdo še kakšno vprašanje za gosta, ali to je bilo omenjeno, da se ga lahko vpraša še kaj. Ja, seveda, absolutno. Našega gosta nismo nič vprašali, ker pač taki smo, ne? Vse je povedal svoje. Torej, pardon. Hvala lepa. Janez Narec z Geografskega inštituta. Jaz bom nadaljeval tam, kjer je končal gospod Zala. Namreč tudi znanost bo družbi nekaj mogla dati. Ne? Mi se dostikrat pogovarjamo z nekako višjega nivoja, bom rekel, kdaj mogoče celo malo snobovsko. Smo znanstveniki, pa nas ne razumejo, ali pa mogoče kdaj gledamo na uradnike nekoliko ponižujoče. Pa vem, jaz sem na tisti stopni pogosto vmes, da imamo marsikje izjemne uradnike, ki svoje delo fenomenalno delajo. Pa imamo mogoče težavo pri politiki. Zato pri enem od izhodišč, kako politiki razložiti, ne, da je znanost zadnji ščit pred populizmom, vam želim vso srečo, ker boste to razlagali enim večjih populistov. Skratka, kar želimo opozoriti, je to, da kdaj moramo tudi mi pogledati, da politiki ali pa tudi uradniki ne morejo brati zadnjih ugotovitev znanosti v Science, Nature in podobnih revijah. Ampak je to vrzel med uradništvom in politiko in znanostjo treba tudi na nek način zapolniti. In tudi tu je vloga znanosti pomembna. Tako da kdaj, ko so nas polna usta transformativnosti, kar je moderen termin zadnje čase, bomo kdaj mogli pogledati tudi, na kakšen način se mora znanost prilagoditi. Mogoče niso samo citati tisti, ki so pomembni, mogoče niso samo objave tiste, ki so pomembne, ampak moramo pogledati tudi, kje so tista področja, kjer znanost lahko stopi bolj konkretno v implementacijo rezultatov, do katerih pride. To mislim, da je precej pomembna stvar. In ena stvar, kjer mogoče bi tudi spričo sprememb, ki smo jim vsakodnevno priča, pa tudi rečemo presenečenj, ki smo jim vsakodnevno priča, se moramo zavedati, da narativ znanosti ali pa narativ navadnih ljudi, če dam pod narekovaju, je nekoliko različen, ne? In tudi potrebe so nekoliko drugačne. In mogoče bo tudi tu pri iskanju skupnega jezika potrebno malce prilagajanja ali pa recimo temu inovativnost. Slej ko prej bomo zdaj namenili toliko in toliko sredstev za obrambo.
če to usmerimo v kibernetsko varnost in podobne rešitve, ki se navezujejo na znanost, na vprašanje osebnih pravic oziroma pravic posameznikov in tako dalje, lahko najdemo skupne jezike, pa kjer lahko tudi znanost tam precej napreduje. V Sloveniji 50 tankov ne bo pomenilo nič. Če pa to usmerimo v stvari, ki so pomembne tudi za znanost, za razvoj znanosti, lahko naredimo pa veliko. Hvala lepa. Ja, hvala tebi. To se mi zdi zelo pomemben aspekt, ki nas znova obvaruje pred tem črno-belim slikanjem okoliščin. Ne? Tudi mi imamo izkušnje z izjemnimi strokovnimi sodelavci po ministrstvih. Mislim, tukaj moram res na glas še enkrat povedati, investicijska služba na Ministrstvu za visoko šolstvo in znanost, tam je neka oseba, ki je omogočila tudi to, kjer sedimo zdaj, ker je razumela, kaj smo mi hoteli. In potem, ker je bila to manjša investicija, smo mi tako po koščkih vsake konca leta, ko je denar ostajal, dobivali za to, da smo to naredili. Ta oseba je še marsikoga drugega tudi rešila za svojim delom. To se mi zdi zelo pomemben uspeh. Zdaj pa ta komunikacija med stroko ali pa sfero in ljudmi, ki bi morali naša življenja urejati, ne? Reče se in politiki. Ne? Je pa po moje tako kot v mlinu, ne? Tako, ta pregovor, ne? Samo v mlinu se dvakrat pove. Jaz mislim, da se tudi v politični razpravi mora najmanj 3-krat ali pa 5-krat povedati, da je nekaj slišal. To je pač nekaj, na kar je ta sfera še posebej, po moje, obsojena. To je še ena roka. Imam besedo. Jaz bi pač zdaj mojo izkušnjo povedal glede te komunikacije zdaj med znanostjo, splošno javnostjo pa recimo uradništvom. Ne? Mi neko tako strukturo menda že imamo, ki se jim reče komunikatorji znanosti. Ker mislim, kako jaz to vem, slučajno sem zadnjič videl neko skupino, ki je imela tam nek sestanek in se vprašal, kaj pa ste? In so rekli, ja, mi smo komunikatorji znanosti. Torej zgleda, da se neka taka služba ali taka struktura pri nas že obstaja. Ja, če sledim tej smeri razmišljanja, seveda, ni ustanove, ki ne bi imela osebe, ki je zadolžena za predstavljanje rezultatov. Žal pa je prepogosto to zvedeno na tako imenovano PR službo in seveda ljudi, ki to službo potem izvajajo. Ne? Mi od samega začetka ne govorimo o PR službi v tej ustanovi, ampak striktno poudarjamo, da gre za ljudi, ki posredujejo vedenja o tem, kaj se v tej ustanovi dela. Ampak tudi tu je treba očitno kar nekaj časa, da se ta kvalitativni preskok zgodi. Ker jaz se spomnim še toliko let nazaj, ne, da so nekateri govorili samo o PR-ovkah, ker takrat so bile v glavnem to ženske osebe, ne, in so jih gledali kot nekoliko bolj usposobljene tajnice. Skratka, tisti, ki je organiziral delo, je potem imel še PR-ovko, ki je potem podaljševala njegove misli najprej znotraj ustanove, potem pa navzaj. In zdaj še, če smem deliti še eno osebno izkušnjo oziroma priznati svojo nesposobnost hitro sklepati včasih, ko smo prej govorili o zaupanju ali nezaupanju. Nekateri starejši, mislim, da so tukaj z Draganom v tej kategoriji skoraj da osamljena, se bomo še spomnili, kako je bilo z letalskimi vozovnicami. Ne? Nekoč so bile to stvari, ki si jih kupil. Ne? Šel si na neko konferenco in si seveda jasno po naravi stvari iskal neko najboljšo možno kombinacijo in seveda cenovno ugodno. So pa bili nekateri mojstrice, ki so znali recimo v San Francisco ali v Kalifornijo
pač potovati v drugo smer, preko Honolula, ne? In se tam nujno moralo staviti za 2 dni. Ampak to ni niti 1% bil, ne? Ampak zato, ker se je to parkrat zgodilo. So rekla, to pa ne gre. In zdaj imamo razpise in zdaj groza mi je, ker me kot v osebi uradnika pač naše tajništvo opozori, da je nekdo EasyJet kupil ali nekega nizkocenovnika cenej, bistveno, kot nekaj na razpisu, zaradi tega, ker je želel v nekem času prideti najbolj ekonomično. To je bil prekršek in je še vedno prekršek. Skratka, to ne gre za to deliti osebno izkušnjo, ampak za ponazoriti nek strukturni problem, ki izvira iz tega nezaupanja. Ampak to je verjetno prekletstvo, kako ne rečem, družb z rahlim zamikom v razvoju, v tem smislu, da neke ustanove in neke prakse niso že utečene. Ne? To je to, kar imajo tradicionalna akademska okolja že absolvirano. O tem se ne pogovarjamo več. Tako da jaz poznam nekaj malega situacije v Nemčiji in Avstriji tudi, ne? Ampak vedno znova sem presenečen, da ko vidim to kvalitativno razliko, do razumevanja, kako se delajo stvari. Ne toliko, koliko so financirani in tako naprej. Koliko Nobelovcev so predelani. Žal te moram malo razočarati, da recimo v ZDA so stvari šle katastrofalno navzdol v naši smeri z birokracijo. Torej, spotovanje je bilo tako, da poznam kolege, ki so šli na 2 konferenci, ki so bile ena za drugo, samo vmes je bil vikend, ki ni bil. In so morali nazaj potovati. In to je US Department of Energy zahteval. Torej, pač, to je bilo to je kar nekaj let. Ne. Še en primer, kjer je evropska, to sem pa nedavno šel gledati, torej timesheets. Ne vem, če se zavedate, ampak vsi, ki ste zdaj tle v službi, morate izpolniti za tole 2 ure, kje ste bili, kako ste ta čas porabili. Zapisati ročno ali drugače. Če tega ne naredite, ste naredili prekršek. Kako je do tega prišlo? Mi se lahko smo hudi na našo vlado. V resnici je pa Evropski court of, ne vem kjer je, sodišče, sodil v korist sindikatom v Nemčiji, ki so zahtevali zaščito delavcev. Ilustracija, ki se jo zdaj, to se hočem povedati zato, ker da ilustriram, da pravzaprav problem ni enostaven. Večinoma vsi se zavedamo problema, da hočemo zaščititi delavce, da se jih ne izkorišča. O tem sploh ni debate. Ne? Morda se pa to ne dogaja čisto povsod. To se pravi v naši sferi, kako bom jaz povedal za tistih svojih 16 ur na dan, ker razmišljam o fiski, v kateri projekt je spadal na katero uro. To ne znam. No, ne. Torej, ampak hočem reči, da ta problem je kompleksen. Ne. To ni nekaj, kar se da zlahka rešiti in sta 2 nasprotujoča si motiva. Ne. En je zaščita delavcev, da ne boš ti kot moj šef mene izkoriščal, da bom jaz delal, ne. Po drugi strani pa seveda v nekaterih okoljih je to nesmiselno. Torej, zakaj moramo vsi enako delati, je pa resno vprašanje. To se pravi, zakaj se različne sfere morajo obnašati na isti način. Torej, v Franciji je še posebej zelo striktna ta, bog ne daj, da bi kakšen mail poslali med vikendom. To je, takoj sindikat pride pa teži. Torej, kompleks, to ni trivialen problem, reševati ga je treba, rečemo, s pametjo, ne, zavedajoč se, kaj želi druga stran, ne, drugi argument in priti do nekega modus operandija, ki je sprejemljiv. To, kar si rekel glede letalske zlorabe, eventualne, ne, če to eden od 100 naredi, je strošek tistega vikenda na Maviju ali kjerkoli
je bistveno manjši kot strošek kontrole za vse ostale kasneje. Ne? Mislim, verjetno za 3 rede velikosti manjši, ali pa 4 celo, no? Če znamo na hitro na prste zračunati, koliko je tisto stalo. Ne? Koliko birokratov je treba zaposliti, pa koliko razpisov narediti, pa koliko časa izgubimo, pa še dražje so karte. Ne? Vedno na koncu. Torej, naredili smo eno veliko neumnost. Ne? In rečemo, to je izziv mogoče je to znanstveni izziv na področju birokracije. Zdaj, birokracija do zdaj ni bila kategorizirana kot znanstvena veda, mogoče bi jo pa zdaj lahko. Hvala. Zdaj se vam zdi, da smo kakšen aspekt okoliščin, v katerih delamo, kaj pri tem doživljamo, izpustili? Jaz bi mogoče vprašal nekaj gosta, profesor Ja, seveda. Brunbauer. Okay. Let me switch to English. It's basically a simple question because we were talking about this kind of perception or reputation of scientists in the general public view, which we think is declining through years in Slovenia for sure. Now I wonder how is it in Germany, and is there any special kind of attention that you're putting this, or any kind of agenda from government to maybe raise the reputation of scientists, or maybe trust in science? I know after COVID this was very damaged, but maybe your thoughts on this. I expect it's very similar like in Slovenia. I mean, it's closely related to the voting behavior. So a map of the last Bundestag election a week ago would probably be very similar to a map in the level of mistrust towards science. And indeed, I think the awareness is there from the point of view of policymakers and scientific institutions, which is why we're really trying a lot to also invest money into outreach activities. Generally, I think, at least when it comes to West Germany, I think the reputational problem is not that big, but East Germany definitely there is. And I also really don't know actually how we can solve this problem, because in a way it's really self-defeating. Someone who doesn't believe in vaccination, you can quote so many studies, you won't make a difference. Someone who doesn't believe in climate science cannot be convinced of climate change by referring to the academic consensus that exists. So I think actually what we really need to do, and this is where humanities come in, because the one strength that we have as humanities persons, we don't really contribute to economic growth. Probably we reduce economic growth, but we have this tool of hermeneutics. So I think we really need to have a better understanding why actually it is that there is this level and growing level of mistrust in expertise. The pandemic is certainly one point where a lot of things crystallized, but it started earlier. And I think we still don't really have a very good understanding of what actually drives people to just withdraw in this sort of alternative realities where any fact-based argument at some point just doesn't work anymore. And I think that's the difficulty for us as scientists to believe in a way facts. And I think it's so difficult for us to comprehend the thinking of a person who doesn't believe in facts. Yeah, it's becoming like a religious questions, So, and it's... Yeah, there was an old saying, I think that... Pardon. Zdaj, če se referiraš... There's an old saying that in order to understand something, you have to like it first. I think it goes to medieval times. One of the... please correct me if I'm wrong. No, I don't agree. You don't need to like it, but you should not judge it. I think this is it's not about sympathizing with the cause, but emphasizing. And for that, you just need to be ready to talk on equal terms to people whose worldview you don't share. There's a wonderful book by an American sociologist, Alice Hochschild, who wanted to try to understand why in the Deep South people keep voting Republican even though basically their states are totally fucked up. And she comes from this liberal bubble, and she called it an exercise of climbing the empathy wall. And I think this is what we need
to do. She started in a way to like not their worldviews, but actually to see the people behind these crazy worldviews and the things that drove them to these crazy worldviews, they were linked to legitimate concerns they had. And I think we need to understand what is actually the legitimate concern that can be addressed apart from the craziness. Ja, jaz bi se mogoče tudi na to navezala, ker se mi zdi, da to, kar sem prej hotela reči, da je ključno razumevanje realnosti, sploh v katerem živimo, pa sem potem malo z primerom mogoče okrogle zemlje preveč fokusirala na to. Realnost, v kateri živimo, in tukaj je zlasti humanistika lahko dejansko zelo pomembna, je tudi ta realnost družbe, v kateri je populizem. Ne, kaj pa prava realnost zadnje? Ni prave realnosti. To je naša realnost. In če hočemo razumeti, kaj sploh pomeni ta realnost, zakaj se nam dogaja, kako se nam dogaja, potem je spet to nekaj, kar je še kako koristno, če ne tako rečem, tako da ni samo razumevanje tega, kaj je zdaj neko dejstvo, ki je mogoče drugo, ampak tudi zato, zakaj ne dejstva krojijo realnost, to je realnost. Tako da se mi zdi, da je to zelo pomemben poudarek. Ja, zdaj vprašanje, ali je mogoče in ali kdo je že poskušal razložiti tako kompleksno vprašanje, kot je, kako deluje populizem. Ne? Če greste v resno knjigarno, kaj šele v res referenčno knjižnico, tam obstaja že metri literature. Ne? V zadnjih 10-15 letih. Ne? In podobno kot kako deluje fašizem. Ne? Zdaj, ko se pač vedno bolj soočamo s tem fenomenom, ne? Fantastično. Ne? Sploh ne veš, kaj bi še vzel v roke, ne? Ker ne moreš toliko prebrati, kolikor je. Ne? Torej, ni vprašanja, ali smo sposobni nekaj razložiti, humanisti, družboslovci. Hvala Bogu smo. In to je zelo zanimivo. Samo, ali je to, ali nam to potem kaj pomaga? Ne? Jaz mislim, da je problem v tem, kako zdaj to, kar tam je, predstaviti še nekje drugje, ne? Tistim, ki ne vejo, da so metri teh knjig in da to znanje obstaja. Ne? Sicer pa kot raziskovalec nisem frustriran s tem, da ene stvari ni mogoče rešiti ali pa da nekega odgovora ne bom dobil. Se nikoli v preteklosti ljudje, ki so se z znanjem ukvarjali, niso imeli ta cilj, da bojo, dobro, razen redkih megalomanov, ki so mislili, da bojo razložili vse na svetu. Ne? Ampak v glavnem v tem, kot si ti rekel, ne? Da jih je veselili. Oziroma še hujše, da so bili obsedeni s tem. Ne? In tudi, če so na pol poti ostali, ne? Saj vemo, kako je bilo s Kantom, ne? On je tam proti 50 letom napisal večino svojih tehnik del, kaj pa, če bi ga prej kap zadelal? Ali pa bi ga kočija na jutranjih sprehodih, kamor je hodil, povozila. Ne bilo nič. Torej, glede na to, da smo neverjetno točni, še 5 minut bonusa imamo, ampak zato, ker mi tukaj res nismo pripravljali zdaj še kakšno zapet, predlagam, da počasi sklenemo. In vas lepo prosim, da se ne razgubite. In oznanjam, da do 10 do 3, ko se moramo tukaj ko bi se naj tukaj znova zbrali, ker imamo nove goste, odpiramo LP, oziroma, kot se reče, proglašamo open bar, ne da bi zdaj jaz prosil, da nas oni pogostijo in da ostanemo samo pri vodi, če bi kdo želel še kaj drugega, popiti kavo, čaj. Dobro, na alkohol vas zdaj ne morem nagovarjati. Prosim, stopite v ta del k šanku in naročite sok ali pa limonado ali karkoli, da pač ne boste obsojeni na vodo. In seveda še enkrat, hvala, da ste do zdaj zdržali z nami in upam, da vas bo večina zdržala še naprej. Še kaj vseeno, mislim, da bi rada samo